Pravzaprav gre za eno razstavo, ki se vse skozi dopolnjuje. Naslov je Neujemanja in potem Neujemanja, ko je v galeriji Ekurna v Ljubljani, Neujemanja 2, ko je v salonu v galeriji Maribor in zdaj upamo, da Neujemanja 3 v Beogradu v SKC-ju. Pravzaprav gre za zelo enostavno razstavo za prikaz dveh serij slik, ki se iz razstave v razstavo dopolnjujeta, dveh mlajših slikarjev, najmlajša generacija slovenske slikarske, oba dva prihajata z Akademije za likovno umetnost in pravzaprav nadaljujeta to neko zgodbo slovenskega slikarstva, ki se ukvarja z podobo iz množičnih medijev, s tem, da če jo primerjamo naprimer s postmedijsko sliko, tistim, o čemer se je razmišljalo leta 1997 in potem še naprimer do sredine naslednjega desetletja, gre za to, da je to generacija, ki je podobo na internetu, vso to množično, vse obsegajočo podobo do konca sprejela, ki jo pravzaprav več ne jemlje kot nek medij za raziskovanje, ampak nek medij oziroma neko podobo, ki je na voljo za uporabo. Torej jo ne zanimajo več neke njene tehnične značilnosti, ampak pravzaprav je to neka revna podoba, kot bi rekla Hito Štajerl, ki se seli iz medija v medij, ki je malo na internetu, ki se množi, ki prehaja brez nekih težjih omejitev in jo pač umetnik, kakor vsaka druga oseba, vsak drug medij uporabi in z njo pove neko svojo zgodbo. Razstava se imenuje Neujemanja prav zaradi tega, ker sta praksi obeh avtorjev med sabo izrazito različni. Kljub temu, da sem zdaj povedala, da pač gre za to neko prevzemanje množičnih medijev, teh nekih podob, je to vendarle sam praksa, ki šele omogoča sliko, medtem ko sliki med sabo imata pa vsaka svoje, oziroma slikarski praksi, imata pa vsaka neke svoje nastavke in upamo tudi neko nadaljevanje. Adrijanova praksa Adrijana Praznika je izrazito monumentalna, tudi produkcijska scena njegovih del, upajmo, da bo lahko ostala taka, zaradi tega, ker če si predstavljamo, da naredite eno njegovo sliko z vsemi plastmi, vsemi nanosi, podokvirjem, slikarskim platnom, stane približno 400 € in to v času, ko se slike ne prodajajo, prav dobro je pač takoj veliko vprašanje, kako si bo lahko ta avtor to naprej privoščil. Po neki strokovni, vsebinski, slikarski plati je pa to nekaj, kar bi se gotovo mogel privoščiti, ker razvija nekaj, kar pravzaprav ni tako znano v slovenskem prostoru, ne samo zaradi tega, ker gre za enega redkih primerov monumentalnega slikarstva, pri katerem upam, da bo vztrajal, ampak tudi zaradi tega, ker gre pravzaprav tehnološko za eno zanimivo raziskovanje slikarstva in tudi vsebinsko, če primerjamo njegova dela pravzaprav s tem, kar je nastalo v času zadnjih 5 let, bi težko postavili to slikarstvo zraven česarkoli drugega. Zdaj na drugi strani je Eva Lucija Kozak, prav gotovo ni manj zanimiva in sicer jaz to neko zanimivost iščem predvsem pri vsebini, ki pa prihaja čez neko vizualnost del spet.
ko te slike najprej pogledamo, se nam zdijo kot nek neproblematičen pop, mogoče še celo bolj enostavne, ko pa nekaj časa z njimi vztrajamo, ko si jih ogledujemo, pa vidimo, da so tle vse sorte nekih zgodb, vse sorte nekih vsebin, ki mešajo to vsakdanje, ki nam je znano, in tisto neko prihodnost, ki je povezana s tehnologijo, z mediji, ki se nam vse skozi zdi malo grozljiva, tako da pravzaprav iz nas na nek tak fin način, na en tak mogoče, če bom zdaj res taka zelo banalna, ženski način, izvabijo pravzaprav tisto neko unheimliche, ko se skozi skriva v nas in vsake toliko izbruhne na dan.